stalen spomenik tem trem možem in seveda tako pomembno obeležje za Krško. Mislim, da je to enkratna priložnost, ki je zdaj to razstavo nekako zaključujemo v nek zaključen dogodek. Hkrati pa, da sem še posebej vesel, prvič za to delam za domačka in da je to moja prva knjiga, ki je izdajam, tako uradno, to je prva izdaja in to je pač neki prispevek, ki je pač opisano tisto osnovno dejstvo, ko je pač stanovnik postavil, sama ideja. In seveda to pomeni ta vzorec, to je samo nekaj komadov kot redke znamke, bomo pa natisnili večjo nakladno, kar se je izkazalo, pač pa bi mogoče pa to za te knjige še interes. Skratka, prva knjiga, ki bomo pa za njo besedili, tudi ostale, ki imam že pač kar nekaj let cilja, bi rekel, izvedbo, ampak sem vesel, da je to prva in se mi je tudi temelj. In hkrati, zakaj je tako pomembno? Jaz sem pač v Krškem živel, bi rekel, doživljal to okolje in recimo z ene distance šele vidiš pravzaprav tisti pomen kraja, z katerega izhajaš. In seveda sem skozi to tudi postal ponosen na svoje prednike. Jaz se namreč ukvarjam z barvno teorijo, hodim po svetovnih teh kongresih in pravzaprav barva se zdaj konstituira po časi tudi kot jezik. Jezik, jezik čustva. In seveda, tako kot smo danes pa soočeni s tem, da moramo hoditi v osnovno šolo, da se naučimo pisati, brati in tako naprej, vemo, kak pomen je jezik sam kot tak, se pravi lingvistika, pisanje, branje, da moramo hoditi seveda v šolo in da sploh obstaja ta naša inteligenca, ki je privedla do te naše države Slovenije. In zakaj? Zato so pa zaslužni seveda tile možje. In seveda Trupar kot tak je bil v preteklosti v času, v svojem času, dokaj popularno in preko priznan in tudi preko sovražen, skratka oboje se je dogajalo. Medtem ko sta pa Trubar, Dalmatin in Govorič, ki sta pa pravzaprav to osnovno idejo Trubarjevo razvila do tiste preko ravni profesionalnosti, da je današnji jezik slovenski tak, kot je, da imamo knjižni jezik, da imamo seveda to našo potem možnost, da se je skozi knjigo razvila inteligenca, ki je tudi zavestila pravzaprav to ideja v Sloveniji, da danes imamo svojo deželo, se moramo tem trebno že zahvaliti. In to pa ni mejna stvar, če je to seveda en del tega pomena tudi, da leži v Krškem. Zato sem seveda sam zredno ponosen in vesel, da to izviram, hkrati pa se to nekako podvaja za to idejo, da se ukvarjam z barvo. Barva je pa jezik čustva. In se pravzaprav zdaj v času preko računalništva, ki ga poznate, ki je pravzaprav tudi na neki ravni Gutenbergov stroj. Tako kot je bil Gutenbergov stroj pomembno za razvoj lingvistike pa gramatike, in mi vemo, kako je pomembno, da to gramatiko vladamo, da pravilno znamo nek izraziti, to slavisti dobro vejo, tako kot gramatika je pa v bistvu tako kot matematika jezika, se pravi, da je pravilno računanje, da da dober rezultat. Podobno se dogaja zdaj na ravni vizualnega in seveda barvnega jezika. In s tem se jaz ukvarjam in se nekaj vidim tu neko korelacijo in se gleda tudi dolgo do tega krškega izračila. Zdaj, to je bila izredna sreča, polna nekih slučajnosti, da je to sploh nastalo, ti spomenik na onih strani. Barvo, skozi katero sem jaz hodil in imel seveda prve izkušnje in seveda vsak kotiček iz tega parka sem poznal in tudi doživel zelo traumatične zadeve tam. Ampak teh nisem mislil danes govoriti, samo se pa zgodile in sem tako v bistvu globoko do tisti kraj navezan. In da mi je potem bilo v življenju znala ta priložnost, da iz tega potem pa naredim neko, rečemo, kar sveto podobo tega kraja. Ker v bistvu to je identifikacija tega kraja. Mislim, ti možje so pravzaprav identificirali in Slovenijo, slovenski jezik in seveda pomen tega kraja. Ta kraj Krško je bil v preteklosti bistveno mogoče bolj pomembno, kot se zdi dan danes, zaradi tega, ker je bil na enem, rekel,
najbrž mu je kdo rekel, pametno fante, z mano študirati, tako se je zgodilo, vedno stavili fanti, ki so jih preko neke vzorniki odpeljali po svet. No, se pravi, to sta bila dva zelo pomembna kraja. In pravzaprav tem trem ljudem mislim, da je naš dolg, da se nekako držimo. In seveda Krško je v tem pogledu še posebej pomembno, ker je dalo dva moža, ki sta tisto idejo, ki je Trubar seveda prinašal iz dežel iz severa, da sta udejanila, se pravi Bohrič kot temelitelj te gramatičnih načel, slovnice, pa ne samo za slovenski jezik, on je bil tako panslavisti, pomagal kot Hrvatom, vsem tem južnim bratom, celo do Rusije šlo to na njegovo pomoč. In na drugi strani pa potem njegov učenc, pa je Dalmatin, ki pa je dejavno, se pravi to, kar je osnova današnjega knjižnega jezika, ne? Se pravi knjigo, prvo knjigo, kar je zelo pomembno, knjigo knjig, ne? Biblija je seveda zelo, zelo pomembna, ki se je potem zelo naši ljudje začeli brati v svojem jeziku. To je zame pač neko ključno dejanje, začetek, ki pa je najbolj verjetno pripeljal potem na naše Slovenije. To je pač moja teza, da je verjetno in še veliko drugih lahko razmišljam tez, ampak na takem razmišljanju je nastala tudi ta močna ideja, da bi tu nekaj naredili, ker namreč izvorno bilo najprej mišljeno, da bi se neko obeležje naredilo v parku, spominska plošča, kaj tazga, ampak ideja, vsaka ideja ima v sebi še nosi energijo, to je tako kot seme. Seme ga daste v zemljo, ima še sabo neko mero energije, da vzklije in da nekaj zraste, potem pa mora začeti trpati iz okolja. In seveda, ideje so popolnoma identične kot semena, imajo tisto energijo, in potem seveda, če padajo na plodna tla, in očitno to v Krškem je to padlo na plodna tla, je padlo v pravo preko razumevanja in da se je to stvarno. Ker sicer je veliko idej, ko grejo v manj. Zato je moja preko misija tega popolnoma izpolnjena. Jaz sem zelo, zelo srečen, da sem imel to srečo in da sem lahko to udejanil. Pa upam, da bo tudi seveda vam, kot prebivalcem tega okolja, postalo pomembno. In ključno sporočilo je to, da ozavestimo pomen tega dejanja teh mož, ki so naši predniki. Mogoče zdaj tako, da Dalmatinov, kot vemo, ni več v tem kraju, ampak to je samo znak, da je Dalmatin vse energijo skuro, zato da je to knjiga obradana in sprava življenja. Ampak imamo tu še druge, tako že se je pred dvemi dnevi se zgodilo, da ste dobili nazdar Vojvodstva Vojvodine Kranjske. Tudi velika, velika stvar in tudi vemo, da to je Vajkard Varnozor do zadnjega atoma vse dal za to, kar je pač naredil za knjigo. Koliko je bilo to pomembno, tisti moženi, kako so bili ravnovidni, nič ni dovolj, da se jim zahvalimo. Mislim, to je pač najmanj, kar lahko ugradimo. Jaz svoje strani, seveda sem že imel večkrat take želje, ideje, ampak zdaj je prišlo pač sploh posrečnih okoliščin do realizacije. In še enkrat vsem hvala, predvsem občini, ki je to za finančno podprla mogoče in seveda predvsem, da je bilo razumevanje za to idejo, ker pravim veliko ideje, ki pa ne zraste na ta način. In se mi zdi tako, da ne bi bilo dovolj samo moja ideja, ki sem imel že, pač tudi, ki še imam cele kupe, ne. Ampak ta je bila to sreča, da se je realizirala in mislim, da se je v pravo mesto, tudi ti ljudje so bili pravi ljudje na pravi mesto, v pravim času, in seveda mi žalimo pa zdaj njihovo preko dediščine. Jaz ne, mislim, da za uvod, za razstavo, ki je pač razstava teh risb, tega iskanja, teh profilov, teh izrazov, namreč Trubar je seveda bil preko nekje že vizualiziran, slikan, ampak vemo, da so to risbice iz tistih svetveških časov, oziroma pač 20. stoletja, dokaj schematske tako bolj kot fotorobot in ni nujno, da je Trubar v sebi podoben. Seveda to lastnost lahko iščemo še dalje, potem, ko so pa Bohrič in Dalmatin brez te vizualizacije.
ampak ono, da ste se s svojim delom opisali, s svojim karakterom, zdaj tu se išče pač lahko tudi fizionomski odraz, ne, to sem pač poskušal, se vidite, da je veliko študij, ampak to je samo en mehni delček prikazov, kaj tistega, kar sem pač skiciral riso in seveda se mi je zdelo, da je prav, da vam to pokažem, ker je to pač zasnova za tist spomenik, ki je nastal. Še samo eno besedo, v samem spomeniku, ne, red je iz železa, rjavnega, se pravi, s to svojo pač, recimo, menljivostjo in zopatino, pač ne kaže na ta čas in nas spomni, da je to le 500 let in tudi seveda bo zdržal 500 let, to se mi da garancija. Potem, zraven sem si pa dodal še eno svojo dolgoletno željo, steklo, seveda knjiga o steklu in bio steklo. Ne. To steklo je, kot vidite, trend tega sodobnega časa, ta transparentnost. Vsi bi želeli pravzaprav biti malenkost bolj, rekel, zanesljivo, varno in tako naprej. In seveda ta tendenca v arhitekturi, v gradbeništvu, se je pravzaprav steklo se je preselilo iz okna, tudi že tam dlje, tudi stene, tudi stopnice, tudi ne vem, kaj vse se danes iz stekla fasade to delajo. No, jaz sem pač nadel klopi, to je bila dolgoletna želja in to bi ne bil tak, rekel, kontrapunkt, se pravi, tist spomin na staro in živimo pa v tem novodobnem okolju in te klopi so pač stvarno imele, mislim, torej bi pomislil, da bi to mladi razbili. Moje mnenje pa je tako, da dajmo